Dobro večer, dragi prijatelji, drage prijateljice. Upam, da ste dobro, upam, da uživate v tem sončnih, v teh sončnih dnevih. Meni je krasno, sem ful rada toplo, bolj ko je toplo, boljš mi je, bolj uživam, tako da srčno upam, da ste tudi vi med tistimi. Moji otroci imajo ful radi, naprimer ta starejši ima ful rad zimo, ampak vseeno je pa užival to leto v tem poletju. Tako da upam, da ste tudi vi dobro, da ste krasno. Danes vam zanimivo temo, oziroma temo, ki je tako, naj vam povem, kako je prišlo do te teme. Sem razmišljala, kaj bi bilo tisto, da bi delila z vami še v tem poletnem času in potem pošlem moje mini, moji sodelavki, to pomeni moja sodelavka je tista, ki je nekako odgovorna za del informacij, ki jih deli z vami in tako naprej, katera bi bila tema in je ona zbrala temo, to pomeni kako iz žrtve, kako to vlogo žrtve spremeniti v vlogo zmagovalke. In vedno, kadarkoli to naredim, ko prije do kakršnakoli vsebine, vzamem najprej mojo knjigo v roko in preberem, kaj sem takrat napisala. In ne vem, kako se to zdaj sliši, ampak kadarkoli vzamem mojo knjigo v roko in odprem to poglavje, odprem poglavje, prav narečem, fak, dobesedno, ful sem dobro napisala. Tako da, Petri Škari se zahvaljujem, ker je knjiga res dobra na način, da lahko dobi marsikatero dobro sporočilo v vsaki zgodbi, tako da, ko me kdo vpraša, katero zgodbo bi delila, a veste, da iskreno povedano ne vem, katera bi bila najboljša zgodba, ker v vsaki zgodbi je tako močno sporočilo, tako da ga je dobro prebrati. Ok, preden pa začnemo, danes imam dve knjigi. Eno knjigo, ki se je že cela razpadla, ja, pogledajte, katero knjigo imam, Življenje tvoje, vedno imam zraven, in moja knjiga, ki se je tu čist razpadla, če bi jo pogledali, či se je že razpadla, koliko je bila prelistana, to vsekakor imam. To so neka knjige, ki jih imam vedno na morju. Vedno je dobro, da si tudi ve izberete neke knjige, ki na vas naredijo nek vtis, ali pa ki so vas nekaj naučile, ki so vam dale neko mogoče drugačen pogled, da si jih vzamete in jih pustite na morju. Jaz zelo rada to počnem in imam rada nekaj novih knjig in nekaj starih knjig, da vedno potem še prelistam. In zdaj me zanima najprej eno vprašanje, preden se bomo pogovarjali o temi, danes bomo poskušali biti kratka, evo 21.20, eno uro, ne vem, če opazite, malo zamujam, ampak evo, vse se mi je zdelo, da, ko je še bilo ful svetlo, da nihče ne bo z mano in se mi je zdelo bolj prikladno 21.20. Že moj mož mi je rekel, kaj 20.20, je 21.20, ko takrat veš, da si ti ok in da so tudi drugi ok. Zanima me vse tisti, ki ste z mano, ki ste mogoče z mano. Danes bo tema taka mal bom odprla mal eno področje, mal osebnega področja, mal spolnega področja, pa mal poslovnega področja. Zmenjeno. Mal enega, mal drugega, mal tretjega. Danes se bomo dotaknili tudi to, da res lahko si obred sami naredite doma s svojim partnerjem. Ok, zanima me tisti, ki ste z mano, pa ki me spremljate. Če mi lahko napišete, ali ste se kdaj počutili v vlogi žrtve? To pomeni, ali je bilo to kdaj, da ste se počutili v vlogi žrtve? No, naj delim jaz z vami, jaz sem se počutila v vlogi žrtve, tudi kot uspešna poslovna ženska. Zakaj? Ker bom jih nekaj prebrala, da bom potem videla, ali se vidite v tej žrtvi, ali se ne vidite. To je v tem mojem poglavju zelo dobro napisano, ja, saj bi, ampak, ali si žrtev ali zmagovalka, odloči se. To pomeni, ak saj bo, dosti krat slišim ljudi, ki to lažijo same sebe, ne pa ne bo, in potem samo od sebe se ne bo nič spremenilo. In zato sem mogla vzeti od Louise Hay knjigo, to pomeni, to je res oseba, ki jaz pravim, ona je tista, ki mi je pomagala skozi to zgodbo in če bi človek čisto vsak prebral to knjigo, jaz sem prepričana, da vsak od nas bi danes na življenje gledal drugače, bi danes se zavedal, da ne moramo druge spreminjati, da lahko samo sebe spremenimo in vsak bi se zavedal, a, ta druga knjiga, ki je še dobra, ok, to bomo enkrat tudi govorili, je od Kojca. Mislim, vse jih je ful veliko, no, naprimer, jaz bi tlele vam lahko povedala, da tudi tale je dobra, na, ta je fantastična, Igra zavesti. O, živjo, živo, draga Ivana. Veliko je dobri, zdaj tudi berem ta o ljubezni, tudi ta je dobra. Prepričana sem, da če bi čisto vsak se dotaknil tega področja, da bi sam delal spremembe na sebi,
da bi vsak od nas videl, da je življenje res lepo in da vsak izziv, ki nam prije naproti, nam prije zaradi tega nasproti, da se nekaj naučimo ali na osebnem področju ali na poslovnem področju. Jaz mislim, da ni na ključi, da se vse res zgodi z nekim namenom in ok, da ne bom predolga. Ok, in zakaj sem vzela od Louise knjigo? Tači živijo, dobro večer, Marina. Zakaj sem vzela od Louise Hay knjigo? Se ne vem, kako jo kličete, jaz sem drugače Balkanka in jaz jo kar kličem Louisa, ampak je Louise Hay, tako da je pol kar skrajšam ime. Dobro, na prvi strani, to je njena najstarejša knjiga, od leta 1994, mislim, da je na prvem, sem da vidim, kdaj je prvo knjigo tole izdala. 94. Oziroma je bila prevedena na slovenskem jeziku. To je čist na začetku, napiše, evo takole, da vam pokažem, napiše, res, ta knjiga stane 12 evrov. Ona, maka res naredim kako, Boja, teme bom imela tudi za vas moške danes. Res, tudi to bom imela. Se nekaj, da moram deliti, pa Igor rekel, ja ka pa, lej, se, mogoče pa to tvoje sporočilo, ki je prav, da ga deliš. Tako da, v njeni knjigi, čisto na začetku, ampak knjiga res stane 12 evrov, tako da je res poceni, to vam predlagam, to je na mesto ene kave, greste pa si kupite eno knjigo. Samo neke določene stvari, ki je ona navaja. Naj vam nakratko predstavim svojo filozofijo. Svojo filozofijo. Pa vam bom sem štiri, mogoče, da ne bom vseh, to pomeni, ima nekaj točk, katerih je ona napisala, kako ona pač vidi življenje, prebrala, za katere sem jaz tudi prepričana, da absolutno držijo. Prva stvar. Vsaka oseba je 100% odgovorna za vse, kar doživi. To je prva stvar. Katero? Vsaka misel, ki jo porodimo, ustvarja našo prihodnost. To sem mislila, da vam bom tale, ki se mi je zdela najbolj pomembna za vse nas. Prepričana sem, da se vedno postavljamo tudi v vlogo žrtve ali pa, naprimer, postavljamo se toliko zahtevnosti, zato ker smo toliko samokritičnosti res do sebe, da nikoli se nam ne zdi, da smo dovolj dobri. No in eden izmed njenih stavkov je, temeljna misel vsake od nas je, nisem dovolj dobra. Jaz se spomnim mojih prvih videov, ko sem jih snemala, pa vi vete, kako sem se pripravljala na tiste videe, posnetke pregledala, vsebine, če bi vam danes pokazala ali ne je zraven napisala, ko kadarkoli sem končala posnetek, ja, pa nisem to rekla. Zdaj pa vam na vsakom mojemu posnetku rečem, če eno sporočilo potegnete ven, je bilo tisto sporočilo, ki je bilo smiselno, da ga slišite. Res. Eno in je eno dovolj. Eno, top. Koliko časih hodimo na kakšno predavanje, pa nič ne potegnemo, ona. To meni, eno je čisto dovolj in ste mene osrečili s tem. In tudi sebe, ponavadi. No in naj še preberem tisto, če se rešimo zamere, lahko ozdravimo celo raka. Prosim, da poslušate točno to, če se rešimo zamere, lahko pozdravimo celo raka. In prva zadeva, katera se mi zdi, je to sprejemanje, sprejeti sebe in potem odpuščati. Ok, to bom zdaj zaprla, drugače je cel kup takih pregovorov, ampak teh ne bom prebrala, ček da vidim, če sem še kjero. Tudi. Vsaka od vas ve, ali pa vsak od vas ve, da mi imamo ljubezni, da lahko vsem celemu svetu damo ljubezni. Ampak, ko imate sebe radi, vam je vse v življenju lahko. Če bi rekla, da je to enostavno imeti sebe rad, bi se vam zelo, zelo zlagala. Ker tudi sama še vedno doživljam, kdaj te uspone in pace. To pomeni, tudi zjutraj, ko se zbudim, ne vem, pa da sem šla pozno spat, ali se zjutraj zbudim, prvo, kar grem pozno spat, pa rečem, oh my god, spet sem šla tako pozno spat, ne bom mogla zjutraj in bom se že zbudila slabe volje, ali pa tako, da bom mogla ful dolgo meditirati. Že to, sama si to naložim, na to bi ni lahko bi se vlegla, pa spala, pa rekla, kaj pa pol, bom pa spala do pol osmih, ali pa do sedmih, ali. Ampak evo, to je to, to je naša misel. No, ampak zdaj pa gremo pogledati, da mi boste lahko odgovorili, kdo od vas se je našel v vlogi žrtve ali v vlogi zmagovalke. Kako ste se videli? To pomeni, jaz bom nekaj jih prebrala, iz moje knjige, Sprememba vredna. Še vedno sem ponosna na njo, tako da še nimam plana pisati nove. Tako da, nova bo prišla, sem vam povedala, nova knjiga. Iskreno, nova knjiga bo izključno povezana z občutki. Vsak delček vam bom povedala, kako se človek počuti, ko je v tekmovalnosti, kako se človek počuti, ko je v zavisti. Vsak delček, zato ker sem v šamanski školi vsako občutek razčlenjevala in potem še posledično tudi doma. Dobro, hotela sem vam povedati, da v tej mojem poglavju pač napišem zgodbo,
kako se pogovarjam z ljudmi in vmes eno žensko, z eno, dvema ženskama in kako vedno lahko najdemo izgovore. To pomeni, danes lahko jaz rečem, danes bi vam lahko rekla, joj, nisem mogla, nisem šla pravočasno, ampak no, zdaj sem vam rekla, le 21.20 se mi zdi smiselna ura za snemanje videa in sem ga posnela. Kakorkoli se vam globoko opravičujem, ampak tek se mi je zdelo, da me boste spremljali in da me boste lažje poslušali. Ona? In v tem napišem, da mi vedno lahko izbiramo, ali bomo našli izgovore, Barbara Živjo, ali bomo našli dobre predloge. Mi si izberemo. In zdaj, da jaz bom brala zdaj cele zgodbe, ker želim, da mogoče tista, ki bo prebrala, pa ta, oh my god, tega je malo more not v knjigah, tako da je to res tudi moje, ne vse se da, še ta oh my god, ali? To bi rekli na obredi, da me prav potem poznajo. In vam bom prebrala, naprimer, neke določene stvari, katere se mi zdi, da je zmagovalka počne in potem mogoče dve, tri stvari, ki jih žrtev počne. Pa bodo videli, če se najdete. Samo kako ste se videli. Jaz sem bila včasih v vlogi žrtve. To sem vam povedala. In to sem tudi napisala v knjigi. Ampak sem pa prepričana, da sem pa skozi borila, da postanem zmagovalka. Zmagovalka ne uperja obtožujočega prsta v druge. Zaveda se, da je sama odgovorna za svoje življenje. Ok? Naj vam povem, da včasih sem uperjala prst v službi, pa sem rekla, oh my god, kakšne ljudi sem zaposlila, zakaj to ne morajo narediti, zakaj to niso dokončali. Čikav, v tem primeru sem bila v vlogi žrtve, ker sem druge iskala za krivce, oziroma da samo pazim, ali so sploh dobro razumeli. Gremo naprej. Zmagovalka v težkih situacijah, življenjskih situacijah, na katere ne more neposredno vplivati, najde nauke, šolo, moč in pozitivne plati preizkušenj. To sem jih. 2.15 sigurno. O 2.15 sigurno. Gremo naprej. Zmagovalka ima v očeh iskrice, navdušenja nad življenjem in pričakovanji, kaj ji bo življenje še prineslo. Prepričana, spet moje mnenje, oseba, ki nima navdiha, to pomeni, ki nima ne navdiha, passion, strast, ki nima strasti, dejansko še ne živi. Obstaja, ni pa še prišla do tega, da živi. In zato se nam marsikdaj zgodi, da potem gremo v službo in rečemo, jo, moram iti v službo, jo, pa spet to početi, pa spet iti med te ljudi. To ni, to pomeni, vi obstajate za nekaj, kar delate za to, kar se borite za preživetje. Delate zaradi tega, ker veste, da imate otroke in tako naprej. Tam še noter ni strasti, do strasti še pridemo. In takrat, ko vidite navdušenje, ki so iskrice v očeh, takrat veste, da ta oseba dela dobro. Iskrice so lahko malce zavajajoče, včasih so lahko tiste tako negativne, da potem ne veš, iz kjere strani te primejo. Ne? Ok, gremo še kjero. A ja, no to ne bom brala, žrtev je na pol mrtva ali na pol zdolgočasena, ampak to bote pol živi, znali oceniti. Zmagovalka pozna svojo, tam je pomembna. Zmagovalka pozna svojo preteklost in se je zaveda, ampak se veseli prihodnosti, a živi v sedanjosti. To pomeni, živi Andreja, pomeni, če se vedno vračamo nazaj, aha, tudi moj stavek, ki ga kdaj slišite pri meni, ko rečem, ja, sem Balkanka, na, mi Balkanci pa tako delamo, na, ali pa, jo, to so pa naše korenine, jo, pa mi smo bili tako naučeni. Na. To ni res. To je moja preteklost, ki tisto, kar me bi me motilo, bi bilo dobro, da spremenim. In to nima dobene blage veze s tem. No, to vse lahko spremenim. To je isto pri kilah, ampak to je druga tema. Ali pa karkoli, ali pa nisem se malo bolj štorasta, pa tako kot rečemo, jo, to imam pa po mami, ali pa to imam pa po temu. Na. Vse to lahko spremenimo, če želimo. No, to pomeni, živimo v tej sedanjosti. Danes, zato pa je pač treba z afirmacijami, še enkrat, mogoče vam kak stavek tako večkrat ponovim, na. Afirmacije petkrat ponavljati je premalo. 21 dni, da se mogoče nekaj spremeni. In ta prva afirmacija, ki je najbolj smiselna, ki jo tudi delim na online tečaju, je pripravljena sem se spremeniti. Pripravljena sem narediti spremembo pri sebi. Pripravljena sem se imeti rada. Ja, Darja, to je knjiga od Luise, hej, točno to. Darja je napisala, božanska kot vse njene, točno to. Ja, Darja, bote še moja, pa bote videla, kakšna je pa moja, na. Do zdaj imam same dobre izkušnje in tako lepo mi napišejo. Mi je ena gospa napisala, da je mogoče premalo, da je pričakovala od mene več, ker sem pa le uspešna poslovna ženska, da je mogoče bolj zahtevnosti, ampak od enega leta nazaj sem pa še trikrat bolj enostavna, ker življenje je res preprosto. Bolj preprosto, kot ga vidite. Lepše je, bolj ko ga vzamete z majhno žličko, večja žlička bo prišla, večja žlica bo prišla. Tako da majhni koraki delajo velike spremembe. Ok, mogoče še kjer ga preberem. Aha, no ta tudi.
Zmagovalka se osredotoča na rešitve in ideje ter tudi deluje v skladu z njimi. Zaveda se težav in izzivov, jih ne ignorira in si ne zatiska oči pred njimi, vendar si ob tem postavlja vprašanja, ki jo vodijo v pozitivne rešitve. Ana? Evo, ena Barbara je celo napisala. Meni je zelo pomagala beseda dovolim si. Evo, krasno. So se kar vrata odprla. Odlično. Super, všeč mi je, kaj delite, prosim, dejte si pomaga. To je cilj. Cilj mojih tudi teh videov je, ko mi napišete, tako sem iskrena hvala, res mi je všeč, ko mi napišete, da vam koristijo. Všeč mi je, da si pomagate med seboj. Vsaka tle, ki me gleda ali pa posluša ali pa spremlja ali pa tudi moški, sem prepričana, da marsikdo bi me lahko kaj naučil. Marsikdo. Ker samo tako si znamo izmenjevati, to je tisto, daj, dam, nikoli ni daj, daj, daj. Marsikaj tudi vi meni daste, ne vem, ena mi to napiše, druga mi to napiše, tretja, ki mi zgodbo deli. Meni je to krasno, odlično. No in tega je ful velik. Zmagovalka je vedno pristna, to pomeni, takšen kot si, si, ne utvarja se pri drugih. Žrtev je tista, ki je pomeni okolica. Žrtev bo vedno, daj dam. Ja, Mihaela, vedno daj dam. In cel kup, tako da zelo brala, ker če ne, že zdaj sem prebrala, če vidim, če je še karkoli takega. Aha, joj, ta stavek. Ko so mi rekli v službi, kjerkoli sem bila, tudi v zlatarni, ko nisem vedela, sem rekla, jaz to ne znam. Jaz to ne znam. Jaz ne vem, kako to narediti ali pa res ne vem. No, in ko sem prišla v skazo, sem marsikdaj rekla ta stavek, brz sramu, in potem so mi moji sodelovci rekli, vi to lahko rečete, ker vi ste skaza. Mi to ne moramo reči. In potem nekaj, kako se boste naučili, če ne boste tega rekli? No in to je stavek. Zmagovalka se ne pretvarja, da pozna odgovore na vsa vprašanja. To bi ni brez sramu reče, ne vem, ne zna. Evo, super, meni čudovito deluje EFT tehnika, hvala za ponovno spodbudo. O, super, Simona, krasno, zato sem tudi rekla, da si nekak križarjena punce. Vse tiste, ki grete z mano, moje drage, drage dame, jaz še vedno računam, da mi gremo. Tako da jaz sem še preverila, vse normalno funkcionira, tako da tam bomo izvajale EFT tehniko, odpuščale bomo, stiskale se bomo, sprejemale bomo, po čist drugačne bomo. Ok, zdaj se pa gremo k tistemu. Tako da, mene zdaj zanima, katera od vas se je videla kdaj v vlogi žrtve? Če ste prijazne, pa delite z mano, tudi moški lahko delite, si napišete, ali ste se videli kdaj v vlogi žrtve in potem napišete, sem se videla v vlogi žrtve, ampak danes sem v vlogi zmagovalke. Lepo prosim, to pomeni, da izustite besedo, sem bila v vlogi žrtve in sem danes zmagovalka. Ali ti se napišete, ne, nikoli se nisem videla v žrtvi, vedno sem zmagovalka. To me res, res zanima. Jaz bom vmes govorila, bom pa zelo, zelo vesela, ker me zanima tudi eno področje. Koliko je takšnih oseb, ki me spremlja v tem smislu, ne da me samo gleda, ampak da tudi kaj integrira, pa da naredi spremembo, nekatere že, ki mi pol napišete. Ej, dan se vidi, da sem spila deci vinčka, sem krnavita. In me zanima tiste, ki naprimer poslušate, se vam zdi smiselno me poslušati, ampak še ne integrirate, ker cilj je, ne da me poslušate. O, Petra je že napisala, krasno Petra, mi je všeč, sem bila in danes sem zmagovalka. That's it, to je to. Vsak od nas naj čestita, kdo smo in kje smo bile in rečemo, tisto smo bile, danes več nismo. Tudi, če smo v vlogi žrtve, ko prvič rečemo, ampak danes sem zmagovalka, se že postavljamo v drugi nivo. Sedaj, seveda sem bila v vlogi, sedaj pa sem naredila veliko sprememb, sedaj sem, evo pa še lučka, pa srčka poslala, tako da jaz od njej. Jaz sem se videla v vlogi žrtve, danes sem zmagovalka. Irena, iskrena hvala, Tanja, sem bila in danes sem zmagovalka. Top, evo moje soimenjakinje. Krasno. No, res sem vesela, da tudi če ste, se danes odločite, da ste zmagovalke. Zakaj? Ker čisto vsaka od vas. Sem bila, Nataša tudi napisala, sem se videla v vlogi žrtve, danes sem zmagovalka. Krasno, top, že ko to napišete, evo, sem bila v vlogi Simona v vlogi žrtve, danes pa vsak, bravo, vsak dan sem večja zmagovalka. Top, to punce, to. Moški, kak moški zraven, da bo napisal. Ok, bom vesela, bom prebrala še vse tiste, ki mi boste napisali, ampak zakaj si bi poželjela to deliti? Veste, da kad prihajate z družine, moja družina je bila tudi takšna, ker je mami dosti krat jamrala, danes ne jamra, danes je tista, ki je tako
pripravljena na življenje in vidi lepo življenje. Ne? Ampak, ko ti rasteš v taki družini, avtomatsko prevzameš vedenje od svojih staršev. In marsikdaj se nam zgodi, naprimer, če imate starše, ki jamrajo, ki stokajo, ki radi ogovarjajo druge, ki druge krivijo, da ste lahko to se povzeli. Ne? Mene kdaj to, danes sem, evo, Vesna, bila sem v vlogi, to je pa Vesna Kričej, aha, žrtve, dokler nisem prepoznala, da je moje največje ogledalo za, za to moj oče. No, vidite, krasno, Vesna, da si tudi to delila. Ta stavek sem si veliko krat izle in sem nase ponosna, res sem velika. O, kak lepo, Darja, iskrena hvala. O, moja Ivana, sem bila, danes sem ponosna zmagovalka, kak lepo, super, krasno. Tako sem vesela, jaz sem prepričana, da vsi vi, ki me spremljate, ste bili nekoč točno to kot jaz, pa ste danes vsi zmagovalci. Čisto vsak od vas. Čisto vsak od vas se danes zaveda to, kar piše Lojza Hay, to, kar sem vam zelo prebrala iz odlomka moje knjige. To sem tudi vzela, povzela po transakcijski analizi, ki sem dobila knjigo v darilo. In res sem prepričana. Ampak res se nam pa še to dosti krat zgodi. In zdaj, dragi moški, nekaj za vas. Nekaj res za vas. To smo se z možem pogovarjala in se mi je zdelo dobro. Najprej to, najprej bom ženska vam pove. Vsako zadevo lahko spremenimo. To pomeni, če ste to prevzeli od staršev, to ne pomeni, da je to vaše. To samo lahko rečete, aha, jaz sem tista, ki si lahko poštimam življenje drugače. Jaz sem tista, ki lahko naredim drugačno zgodbo. Naprimer, pri nam v družini je bilo tako, da je moj oče bil zelo strog oče, in moj brat je bil malo manj povezan z očetom, kot sem bila jaz. In naprimer, kaj se mi je zgodilo? Da se mi je zdelo, da imam jaz isti vzorec, podoben ali pa podoben vzorec, z mojim Tijanom. To mi ni Tijan zahteven otrok in sem rekel, oh my god, a se bo to tudi meni zgodilo? In sem rekel, ej, to se mi ne more zgoditi, ne bom zdaj povzela vzorec od mojih staršev, ampak to moram končati. In želim ga končati in nadaljevati vzorec drugačen. Le, trka. Moram zdaj reči, da sem 100% uspešna. Tudi jaz imam spone pace, jaz sem tudi samo človek. To pomeni, tudi kdaj sem huda, tudi kdaj nimam odgovorov, tudi kdaj bi vam napisala kako, a mi lahko prosim delite kakšen nasvet za 16-letnika in tako naprej. Ampak se maksimalno trudim, da ne vlečem vedenje od mojih staršev naprej. Kako lepo mi je Jožica napisala, odkaj vas poslušam, se trudim čim več naučiti od vas. Ampak je bila v vlogi, ampak tu me zavede, ampak zmeraj manj. Drugič, Jožica, samo to, sem zmagovalka. Sem v vlogi zmagovalke. Že ko izrečemo, ko že rečemo, da smo v vlogi zmagovalke, ali pa sem, pravim, če nam je težje, prej mislim, da je napisala Bojana, ali ena napisala, dovolim si spremembe, ali pa pripravljena sem na spremembe. Že to si naredite, odprite si vrate za Božjo voljo, dajmo se odpreti vrata. No, in ko boste šli skozi te vzorce, ko se ne boste ciklali na tem vzorcu, ne vem, kaj me vpraša en gospod, jo, kak imamo otroke, kaj je zdaj to, kaj se z otroci dogaja, noč več, noč ne koristi, vse jim damo, gor, dol. Le, to so isto naši starši govorili. Isto so rekli, vse jim damo, noč ne upoštevajo, gor, dol, sem tja. Le, ta vzorec se mora končati, Lahko se konča, če ga želimo. Ok, zdaj gremo se pa malo enega drugega področja, pa bom pa končala, da ne bom predolga. Na? To meni danes mi je cilj, da se zavedate, da že ko ste napisali tam, sem ponosna, res srečna na vas, ker ste to izusle, ker ste to napisali javno, da se vidite kot zmagovalke, mi je to krasno in občudovanje vredno in prav tako vsak je en tak velik, velik objem. Na? Ok, učili so nas, tako so nas učili, na? Koraki do spremembe, zavedanje, odločitev, akcija in seveda odpuščanje. Tako, Vesna, krasno. Najprej tudi sprejemanje, zavedanje, sprejemanje in potem posledično se avtomatsko tudi odpušča. Ok, tisto, kar se mi pa zdi, da bi pa danes rada delila z vami, mogoče ne bo glih primerna tema, zato sem mojega moža vprašala, misliš, da je to dobro delili? Pa je on tako rekel, lej, to si ti vedno greš izven vseh vzorcev in to je to, kar, to, kar bom šla. Na? Mogoče me pa zato poslušate, ker sem drugačna, ker ne gledam, a bo prav ali ne bo prav, ampak to je, ne? Tisti, ki se pač pogovarjate, se pogovarjate fajn, tisti, ki pa mogoče mislite malo drugače, pač ne gledate več. Učili so nas, starši so nas učili, da smo punčke tiste pridne, da se lepo obnašamo, da se znamo, da smo uglajene, da smo vedno dame svojim partnerjem,
da se ne kleje. In srčno upam, da mi bo ta beseda fak, ko je še vam kdaj noter v tako besednem zakladu, pa to imam zadnje leto, dve, drugače pa ne, da se to pač ne počne. Na? V resnici pa marsikdo, izven okvirja, kar je tako, to pomeni, marsikdaj se nam pa to zgodi, da smo to nekaj dobili. To smo nekaj dobili, to nam je to nekaj dal in nam je rekel, to je tisto, kako bi se naj ženska obnašala. Kdo pa pravi, da v tej ženski notri ni malce igrivosti, malce preverznosti, malce predrznosti, malce kreativnosti? In zaradi nekega pojma, to pomeni, ker je nekdo rekel, da prava dama se tako obnaša, druga, in pač samo na takšen način, se ona tega ne odloči in tega ne počne in tega nekako ne vidi, o čem zdaj govorim, to bi bilo zelo ful zanimivo moškima. Na? Zaradi tega, ker sem prepričana, da moški, vsak moški si želi imeti 5 žensk. Po moje ste to že slišali, a na? Ena ženska, katera je svojo ženo, divo, boginjo, fantastično, čisto, pure, z lepo energijo. Prvo, mamo njegovih otrok. Mamo njegovih otrok. Gospodinjo, takšno, mislim, gospodinjo, tako bo prišel domov, da bo čisto, da bo urejeno in gol dol. Potem si želi imeti kuharico, to pomeni, ki bo znala dobro skuhati. Na? In še kaj, še dobro v postelji. Zdaj pa, če smo naučeni, da je vse to tako, tako da smo fine, gor dol, se nam pol kdaj zgodi, da mogoče si pa kaj več želimo, pa zaradi tega smo omejene, ker se to ne spodobi. In potem moški bi si pa tudi mogoče kaj drugega želeli, točno to pri svoji ženi pa se ne upajo. Tako da danes bi delila nekaj z vami, naša prepričanja. In je to tudi konec vloge žrtve in se postavljate kot zmagovalke. Drage moje, vsaka od nas ima notri v sebi ta passion. Resno ima ta passion notri v sebi. Jaz nisem seksolog, tako da to bi mogoče kjera druga znala povedati, ampak jaz sem prepričana, da vsaka od nas, ko se čisto odpre, ko začuti, ko dela, ko funkcionira z ljubeznijo, takrat je njen moški blažen. Ampak takrat je tudi ona blažena, ker takrat da vse tiste svoje zadržke stran, biti prava ona boginja, mislim, ne boginja, si pol si žele boginja, ampak te dame. Tako da ta prepričanja, ko jih mi imamo, naprimer, aha, bi naj bile takšne, ne moramo se tako obnašati, ne smemo, ne vem, dati partnerju ljubčka tam v mest, ne smemo ga kdaj mogoče malo nakrek, karkoli, naredite tisto, kar vas vaša strast pelje. Če vas strast pelje, jaz mojega Igorja tudi v mest, Igi, to mi pa ni všeč, kar si naredil, pa neče, jo, ne me meta, no, tako. Mi dva znamo to tudi med prijatelji podoživeto pokazati. Na. In to ni nič narobe, to samo pomeni, da smo iskrena in odprta. In je bilo to tisto, ki sem danes rekla, to si želim deliti z vami, da to nič ni narobe, če pokažete svojemu partnerju, kako se počutite, kako se on počuti in da tudi, ko ste z njim v postelji, uživate na polno. Jaz bi temu rekla, da takrat, ko boste ve znali na polno uživati in se sprostiti, ko bo tista boginja tudi postala nekaj drugega, mislim, kaj tak bo boginja, ko bo tista fina, pure dama postala še nekaj drugega zraven, pa bi strastna, bo znal ta mož, bo presrečen, ker ve, da osrečuje in tudi njo bo to dosti bolj osrečevalo. To je bil moj danes ena taka pikica, ki sem jo želela deliti z vami, predvsem zaradi tega, ker veliko govorim o teh obredih, ali? Veliko tudi rada peljem ljudi na obrede, ker se mi to zdi, da bi si to čisto vsak od vas mogel privoščiti, saj en obred ljubezni, predvsem tudi s partnerjem, da se v resnici spoznate, ker ko se dva partnerja, ko sta skupaj, nista zdaj prišla kar tako malo skupaj, ampak sta si fejst podobna in je prav, da se pogovorita. Ampak obredi se lahko tudi naredijo sami doma. Naprimer, danes smo si ga midva naredila tako na čovnu, odprla kozarec vina, bila sama, gledala sončni zahod, uživala in se imela krasno, se pogovarjala o vsem. No, zato sem rekla, jaz bi mogoče pa to temo tudi odprla, da se zavedate, da
Tudi kakorkoli me vidite, sem oseba, ki sem strastna, ki imam rada lepe stvari, imam rada srečno življenje, imam rada krasnega moža, imam tudi grem skozi uspone in pace, isto tako se mogoče kak dan težko zbudim, isto tako imam izziv mogoče kdaj z, ne vem, s čemerkoli, enako kot vi, čisto enako, samo moj dan, ko se mi to zgodi, to sprejmem in rečem, aha, ga bom naredila malce drugače. Ali pa rečem, Igi, danes neki sitna, ne vem kam je, pa reče, uf, ja, res si, možno naprej povem, sitna sem, ampak zdaj na ta moment se bom spremenila. In potem poskušam delati na tem. Pomeni, delajte strastjo, spremenite vaše prepričanje. In jaz sem prepričana, da ta žrtev, bo iz dneva v dan postala zmagovalka. Zakaj? Ker se bo navdala se bo, navdihnila se bo s to strastjo in bo začela živeti. In kaj se vam bo zgodilo? Iz dneva v dan boste srečnejše, iz dneva v dan ne boste videli druge krivce, ampak boste iskali pri sebi, kaj je tisto, kaj je tisto, kaj v želodčku vam tisto, kar vam manjka, da vam dvigne ta vaš vibe, da resno začnete živeti na polno življenje. Ok, upam, da ni tema, evo, tema malo taka o prepričanjih, o naši žrtvi. Všeč, da niste več žrtve, da ste se odločile biti zmagovalke, da ste sprejele svoje življenje, svoje roke, da ste se odločile, da ne boste tako kritične do sebe. Jaz samo še mislim, ko mi je kdaj kdo rekel, da sem feministka, da podpiram ženske, eno poglavje sem čisto temu namenila, da vseeno mislim, da ženska je prav, da ima svojega partnerja ali partnerko, karkoli pač, to je meni čisto vseeno, ing pa jang. Ampak bolj iz tega pogleda se mi je zdelo to smiselno, da vam povem, da sem se pa zgubila. Hotla sem zaključiti stavek, pa mi je ušlo. Bom pa mogoče končala s tem, da vse, to sem želela povedati. Samo zaradi tega, ker smo tako kritične do sebe, in to smo ženske kritične, se moški niso, moški niti tega ne vidijo. Naj vam dam mogoče eno tako, bom pol prebrala, da mi ne bo ušla misel, draga Vesna, da vam bom dala en tak majhen nasvet. Tisti, ki imate otroke, pa ki imate fantke, mogoče ne punčke, ker danes so to že punce, so že na dieta pri 7. razred, ali koliko je razred, ko še mi spok poznali, nismo naša generacija, kaj to je, Vprašajte vaše sinove, vaše fante, kaj vidijo na ženskah, kaj vidijo na puncah, ne na ženskah, kaj vidijo na puncah. In naprimer, konkretno vprašajte, kdo od teh otrok vidi, ne vem, špeh na rokah ali pa bušija. Sem poslušajte, kako spremljajo, kaj vidijo, kako zaznavajo. In veliko otrok zaznava predvsem energijo. Ne glede na to, lahko je ta mirna energija, lahko je taka živa energija. Zaznajo energijo. In to nima nobene veze z našim videzom. Videz smo si mi postavili kot kriterij. Drugi kriterij, katerega smo si postavili, da če nismo dovolj uspešni, nismo dovolj dobre. Ampak kaj pomeni za koga uspeh? Mogoče ena kuharca v življenju ne bi želela biti to, kar sem jaz. To je prva zadeva. Mogoče ena učiteljica si apsolutno ne vidi sveta podobnega mojmu, ali pa rečemo drugače, ena gospodarstvenica, ki me danes posluša, ki misli, da sem čisto šla, da sem šla čisto drugo skrajnost, da me sploh ne spozna, ker je bila navajena tistih številk, planov, pa si misli, da je z mano zdaj nekaj narobe. Kateri kriteriji so pravi, da lahko postanete zmagovalka? Jaz sem prepričana, da samo eni kriteriji in to so vaši kriteriji. Danes je bila ena pri meni dama, ki mi je resno všeč, mislim, en par je bil pri meni, ful smo se imeli lepo, je zajtrk potekal kar do kosila. Kaj mi je všeč pri njej? Tok je avtentična, tok zna nosi to svojo avtentičnost, to pomeni, ima pegice in je tista simpatična s tistimi pegicami, prav zna jih nositi, taka... Tak zna svoj karakter predstaviti in ne želi biti taka. Ona je to, kdor je. In ko to zna ženska nositi, kaj je zdaj? Za koga je kaj lepega? Za mene so danes bile krasne te pegice in sem prav rekla, kako je lepo imeti pegice. To pomeni, dovolite si spoznati,
vašo lepoto najprej navznotraj in začnite živeti s to strast. Garantiram vam, da bojo vaši moški presrečni in posledično boste vi presrečne. To ni nekaj, da njim pihate na dušo. Ne, ne delite to za njih, delajte to za vas. Ko delate za vas, njih osrečujete. Ko moški začuti, da svojo žensko osrečuje, ne glede na to, ali je to spolno, ali je to tako, ali je drugače, kakorkoli, je on kralj, punce, on je kralj, on je car. On ne rabi gledati za drugimi, ker on ve, da ima svojo boginjo zraven sebe in ta boginja bo naredila vse za njegovega kralja. Ok, toliko za enkrat, pa spet 40 minut govorim. Hvala vam, vesela bom vaših predlogov, kaj mi boste napisali. Napišite mi, kjer o tem hočete slišati. Mogoče vam ta ni bila zanimiva, ampak meni so bila ta prepričanja tako dobra, ker jaz sem tudi rasla v tej, jaz sem Balkanka, veste, do grla zaprta. Pa kar enkrat spoznaš, da noter se pa skriva totalno druga Tanja. Čisto strastna in taka Tanja, ki živi to življenje, živeti. Čau, lepo bodite!